V Črenšovcih bodo že 13-tič pripravili Jenamena Fest, ki velja za festival rokodelstva, domače obrti, kulture in pristne domače kulinarike. Jenamena Fest se bo začel v četrtek 22. augusta in bo trajal 3 dni. Še predtem pa v Črenšovcih pripravljajo posebne prireditve ob stoletnici združitve prekmurskih Slovencev z matičnim narodom. Leto 2019 je praznično leto za vse prekmurce in prekmurke, za vse Slovenke in Slovence. In k temu praznovanju smo se z več dogodki pridružili tudi v občini Črenšovci, ki je bila pred 100 leti pomembno žarišče narodnozavednih Slovencev. In eno izmed pomembnih imen v tistem obdobju je bil prav gotovo Jožef Klekl starejši, ki je v tistem času s svojim buditeljskim in publicističnim delom pomembno prispeval k temu, da smo danes Slovenci in Slovenke. Zato čutimo posebno odgovornost, da krepimo pripadnost slovenskemu narodu, zlasti ob državnem prazniku združitve prekmurskih Slovencev z matičnim narodom. V ta namen smo imenovali tudi poseben odbor za pripravo dogodkov, ki ga vodi gospa Andreja Sever. Pripravljen pa je bil tudi film, ki je bil danes premierno predvajan, ste si ga lahko ogledali in ga bomo dali tudi na spletno stran in na ostale portale in z njim vabili na dogodke. V tem tednu zaključujemo domoljubno akcijo Kupin in izobej sen slovensko zastavo, ki poteka že, kot omenjeno, 6. leto. S to akcijo spodbujamo naše občane k ugodnemu nakupu slovenske zastave in izobešanju lete ob vseh državnih praznikih. V okviru te akcije se je do sedaj nabavilo že preko 200 zastav in tudi letos smo zadovoljni z odzivom občanov. S to akcijo izražamo svojo pripadnost in ljubezen do domovine, hkrati pa želimo s tem vzgajati tudi mlade o pomenu izobešanja zastav in obeleževanja državnih praznikov ter spodbujanja k domoljubju. V sodelovanju z vaškimi odbori pa bomo v nedeljo 11. augusta ob 16. uri izvedli prav tako že tradicionalno kolesarjenje po branikih slovenstva v občini Črenšovci. Gre za tematsko kulturno prireditev, kjer se kolesarji ustavijo na branikih vseh vaseh naše občine. Tako s kolesarjenjem počastimo padle v prvi in drugi svetovni vojni, vse tiste, ki so sodelovali v osamosvojitveni vojni za Slovenijo, učitelje, kulturne delavce, duhovnike in gasilce, ki so v preteklosti med našimi ljudmi svojim delom krepili slovenstvo. S predstavitvijo branika, šopkom cvetja in minuto molka se poklonimo vsem, ki so prispevali, da se je slovenstvo v naših krajih ohranilo. Res je, da smo v občini Črenšovci, kot je bilo že povedano, zelo ponosni na to, da znamo ta praznik dostojno počastiti, predvsem pa vzgajati mlade in tudi širše nagovarjamo ljudi k temu, da bi čutili slovenstvo, da bi to jasno tudi izražali. Lansko leto nam je res uspel lep projekt, ko smo izdali zbornik Slovenska krajina, moja domovina. V njem so torej zbrane prireditve oziroma obeleževanje praznika v dobi 12 let. Mislim, da je prav, da to, kar delamo, tudi primerno dokumentiramo. Kljub vsej moderni tehnologiji, sodobni tehnologiji, je papir tisti, ki bo tudi čez leta veliko veljal. Ker to smo videli tudi, ko smo ustvarjali zbornik, kajti veliko gradiva se je že porazgubilo, ga je bilo zelo težko najti. Kljub temu nam je uspelo. Torej, ta zbornik je bil predstavljen lansko leto in ker smo, kot je Damjan že povedal, bili lansko leto mi odgovorni za prireditve na regijskem nivoju in z našo prireditvijo v parku spominov, ki je nosila naslov Spominčice, se je dejansko pričele prireditve v okviru celotne pokrajine pod nazivom Prekmurje v srcu. In zato, ker smo tudi lani zelo bili zadovoljni s tem, kar smo naredili, in je dejansko gradiva toliko, da smo lahko izdali še en čisto nov zbornik, sicer tu še ni v tiskani obliki, je pa tako obsežen kot tisti, ki predstavlja 12-letno praznovanje. Torej, v tem zborniku Spominčice so zbrane vse prireditve, ki so potekale lansko leto, tudi osrednja občinska prireditev, veliko je fotografskega materiala in tudi veliko odzivov teh,
ki so tako zelo pomembno prispevali k temu, da je bil naš praznik, torej praznik lansko leto, tako srčno počaščen. Ta zbornik bomo predstavili torej v ponedeljek. To bo tudi priložnost za srečanje vseh teh, ki so sodelovali na lanskoletni regijski prireditvi in tam se jim bomo tudi na primeren način zahvalili in podarili ta zbornik, ki ni samo za danes, ampak je predvsem, bom rekla tako, sama vidim in čutim neka zahvala za preteklo delo, pa za pretekle rodove, za vse žrtve teh, ki so prispevali k ohranitvi slovenstva. Potem pa tudi neko gradivo oziroma nek zaklad, ki ga poklanjamo tem, ki prihajajo za nami, da bodo vedeli, da bodo na podoben način tudi sami krepili domoljubje. Okrogla miza želi biti strokovna. Ne želimo toliko na nek način populistično ali samo politično, ideološko, ampak želimo v okrogli mizi izpostaviti dejstva, zgodovino in naj v tem spregovori ljudje, ki poznajo, ne tisti, ki hoče, ki bi želili nekaj, ampak tisti, ki poznajo zgodovino. Zato bom pripravljen 16. avgusta ob 19. uri kulturnem domu okroglo mizo, ki bom jaz vodil, na nej bodo sodelovali strokovnjaki, zgodovinski strokovnjaki, ki so že do zdaj veliko študirali, poznajo in njihove trditve niso ideološke, niso neka v strahu pretirane, ampak takšne, kakršna je zgodovina bila. Torej, veseli smo, kot je bilo povedano, da nas bo ponovno obiskal predsednik Republike Slovenije, gospod Borut Pahor. Pripravljen mu bo tudi špalir, v katerem bodo sodelovali učenci obeh osnovnih šol in tudi učenci osnovnih šol naših sosednjih občin, seveda pa tudi člani naših domačih in društev iz sosednjih občin. Torej po postavitvi venca bo sledil krajši kulturni program. Po tem programu bo sledila podelitev priznanj zlatim maturantkam in pa podelitev priznanj za posebne dosežke na znanstvenem in glasbenem področju. Potem pa bo druženje na dvorišču naše občine in po dogodku se bomo vsi skupaj odpravili v Beltince. Jaz vabim vse občane in občanke in tudi vse ljudi, da se udeležijo naših prireditev in naša želja je, da ob teh dogodkih vsi še posebej začutimo, da smo Slovenci in Slovenke, da izrazimo spoštovanje do zgodovine in domovine in se hkrati s tem obvežemo, da se bomo tudi v prihodnje za Prekmurje zauzemali in ga spoštovali. Glas domoljubja občine Črenšovci ob tem državnem prazniku bo jasen, srčen in ponosen.